Tu cosa l'hai provato? Gospodo, ovo je dio, se zove promenada, ovo je... Iz sliju reke Bojane v morje. No, lepo še pospravljaj. Lepo še pospravljaj, no. Pridna.
naredijo na žegnanje verigo. Posebnost kneza je bila ta, da je imel samo enomesečni mandat, to pa je bilo nekakšna predostrožna mera, da se ne bi navzel samo vladanje oziroma da ne bi prihajalo do korupcije. Jaz se dostrat mislim, kako bi bilo fino, če bi bilo tako izkoristili.